Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v družbi z Jezusom. Zares smo počaščeni, da smemo tokrat v naši družbi imeti zelo visokega gosta. To je gotovo eden najplodovitejših duhovnih pisateljev v slovenski katoliški cerkvi, nekdanji dolgoletni stiški opat, teolog, pater dr. Anton Nadrah. Dobrodošli v našem programu, v naši oddaji, gospod Nadrah. Pozdravljeni vse skupaj. Kako prenašate to vročino zadnjih dni? Danes je prvi dan, prvo jutro, ko snemava ta pogovor, da se je malce ohladilo, da smo lažje zadihali. Da, vesel sem tega, da se je ohladilo. Nekako se vsak pomaga, glede tega, da pač zjutraj odpremo okna in potem zapremo, tako da je nekoliko hladneje. Čeprav zidovi starodavnega stiškega samostana, kjer ste vi že toliko desetletij menih, so debeli, ne? Da, to je nekaj časa, to drži, vendar je zdaj vročina že kar precej časa, tako da je vročina prodrla tudi skozi te debele zidove. Ja, ja. Gospod Nadrah, pa začniva nekje na začetku. Namreč, vi ste stično in s cistercijanskim samostanom v Stični bili povezani od malega, od vaše najbolj rane mladosti, da tako rečem. Že drugi dan po vašem rojstvu, živeli ste namreč v sosednji vasi Mleščevo, pri Stični, so vas nesli h krstu in vam dali ime Frančišek, ne Anton, ne? Da, torej vse to že veste. Sosedna vas je bila Mleščevo, pozneje pa smo se preselili na Mrzlo polje, kjer so pravzaprav bili že v četrti generaciji duhovniki. Prvi je bil frančiškan, za njim je bil Ignacij Nadrah, ki je bil v Ljubljani stolni prošt, dolgo časa tudi semeniški vodja, torej zelo poznan. Cele generacije duhovnikov so bile vzgojene pod njegovim vodstvom. In potem tudi generalni vikar ljubljanske škofije, ne? Da, tudi to, ja. Potem moj stric, očetov brat, je bil Nace Nadrah, tudi torej ime samo rekli Nace, da so razlikovali Ignacija in Naceta. Nace pa je bil po vojni 47. leta ubit in je sedaj v procesu za blaženega mučenca skupaj z drugimi slovenskimi mučenci. Tako da vaše korenine pravzaprav so že duhovniške, bi lahko rekli. Da. Kar nekaj duhovnikov v vaši družini, ne? Da, da je kar to, samo zdaj se je ustavilo. To pomeni, to je bil vaš stric in stric vašega očeta? Da. No, kako je živela vaša družina? Vem, da izhajate iz zelo številne družine, namreč 10 otrok vas je bilo in vi ste bili prvi, ne? Ja, jaz sem bil prvi od 10. Najmanjša deklica je umrla pri 8 mesecih. 9 nas je bilo živih, zdaj pa sta že 2 od fantov najmlajša umrla. Tako da nas je še 7 živih. Kakšno je bilo življenje v vaši družini? Kakšni so bili vaši odnosi, tudi vaše duhovno, versko življenje, povezanost s cerkvijo, s cistercijanskim samostanom v Stični? Ja, bili smo na kmetiji. Že od ranih let smo morali na kmetiji delati, tako smo se navadili dela. Molitev je bila nekaj rednega v družini, tako smo vsak večer molili rožni venec. Tudi ob nedeljah smo hodili v Stično k maši,
pa tudi popoldne, kot smo rekli, k nauku. To je bilo takrat še nekako nekaj navadnega. Torej, zame je bila molitev nekaj samoumevnega. Pozneje sem skušal versko življenje utrditi tudi, torej razumsko, to mi je nekako bilo zelo nujno, bi rekel, ne. V tistih razvojnih časih v gimnaziji sem tudi bral tako literaturo, ki je bila od našega strica, generalnega vikarja, tako da smo marsikaj imeli pri hiši. Uh-huh. Tako so vas knjige zanimale že od malega, bi lahko rekli, ne? Ja, da, to je bilo nekaj, kar sem želel, sem iskal, ne, v uh-huh. knjigah, potrditev v veri. Uh-huh. Pomeni osnovna šola in gimnazija je potekala... To je bilo vse v Stični. V Stični. Ja. Uh-huh. Najprej osnovna šola, tam na Hribčku, kjer je bila 1904. leta zgrajena šola. Pozneje pa sem v gimnazijo hodil v samostanske prostore, ker je bila pretežna površina naših stavb nacionalizirana. Uh-huh. In tam je bila notri dolgo časa gimnazija. Malce starejši ste začeli obiskovati osnovno šolo, ne? Zaradi ja, po vojni. Po vojni, že z 8. letom. Uh-huh. Tako da so skupaj z bratom Ludvikom hodila v šolo vse skozi. Uh-huh. Vojna vihra je tudi zelo zaznamovala vaše kraje, kaj ne? Ja, da, to smo čutili, bili so eni in drugi. In kot otrok se spomnim tudi teh medsebojnih napadov, ki so bili ali bombardiranje, ali avioni, ki so blizu padli, goreči avioni in podobno. Tako smo se otrocem skrivali pred temi napadi in se tega spominjamo. Bili smo dolgo časa, med vojno smo bili na Mleščevem, otroci sami, oče dosti krat ni bil doma, je bil pač mobiliziran na eni in na drugi strani. Nekje na Rabu, menda je celo bil, ne? Ja, tudi, tudi ja. Mi smo tudi skupaj z mamo delali, obdelovali zemljo uh-huh. in je mama skrbela za nas. Kako bi bilo, da nimo, če se oče ne bi vrnil? Bi vaša življenjska pot tekla tako, kot je tekla do danes? Ja, če bi se oče ne vrnil, kar bi bilo mogoče, ker marsikoga so ustrelili, ko se je vrnil nazaj iz Koroškega. Mojega očeta pa po božji previdnosti so pustili doma. Če bi takrat očeta ne bilo, se midva zdaj ne bi pogovarjala. Verjetno bi ostali ja. Na kmetiji, ne? Ja, je verjetno, ja. Uh-huh, uh-huh. Ja, kaj pa vaša poklicanost v duhovniški poklic? Seveda ste že imeli lepe vzglede vaših prednikov iz vaše družine, duhovnik. Da, to mogoče bolj kot zgledi so bili verjetno priprošniki v nebesih uh-huh. za to. Drugače, odločitev za duhovništvo ni bila lahka. Prva stvar je bila utrjevanje v veri, potem pa tudi najprej sem mislil na agronomijo, da bi, ker smo doma imeli veliko kmetijo, uh-huh. sem delal tudi poskuse, me nekako je to veselilo. Pozneje pa je vedno bolj prevladovalo torej duhovno področje, odločitev, recimo, da je trajala kar nekaj let ta odločitev. Uh-huh. Ja,
marsikaj vplivalo na to odločitev. Pravzaprav mogoče največ to vrednost mašne daritve. Biti mašnik, to je nekaj velikega. Duhovnik, duhovno področje me je vedno zanimalo. Potem največ bom lahko za ljudi storil na tem duhovnem področju. Vse to nekako tudi pri sosedovih se je oče obesil. So bile razmere v družini take, da je pač tudi pijača in se je obesil in sva ga z očetom reševala z umetnim dihanjem, vendar ni bilo. Ker tu, ko je prišel gospod Fedran, je to bil zdravnik za tiste kraje in je rekel, pri obešanju smrt zelo hitro nastopi. In da pač je rekel, da smo pravilno ravnala, vendar ni bilo več uspeha. In to mi je tudi dalo misliti, kaj je človek, kako je potrebno to vzgajanje človeka, zlasti duhovno področje. In vse to je vplivalo pa še marsikaj drugega, da sem se končno po maturi odločil in sem šel v semenišče, ne v samostan, men takrat ni vleklo, ampak v semenišče. V Ljubljano? V Ljubljano sem bil 3 leta tam kot bogoslovec, vendar vmes so me takoj po pol leta poklicali v vojsko. Bil sem Mostarju v vojski. Imel sem tudi priliko, ker sem bil na zadnje četni starešina, da sem pogledal v svojo karakteristiko. In tam je svinčnikom pisalo pop. Torej poznali so samo to besedo pop za vse, ki so se odločili za duhovni poklic. Torej, zelo so bili na tekočem doma. Čeprav, ko sem bil pri gospodu Škofu, preden sem šel v vojsko, je rekel, reci, da študiraš filozofijo. Dejansko je bil prvi pa drugi letnik, predvsem filozofski letnik. In je rekel tudi, ne jemli s seboj v vojsko rožnega venca, saj imaš 10 prstov na roki, pa boš lahko molil rožni venec, tudi brez tega, da bi imel seboj rožni venec. In da bi izzival konflikte, ne? Ja, ja, in tako, torej, so pa vse vedeli na Grosupljem, kjer je bilo to vojaško središče, so poročali za vsakega. Tako so me takoj po pol leta poslali, poklicali v vojsko. Ja, bil sem 18 let, ne 18 mesecev v vojski. Očitno vam je moj sedaj že pokojni oče Alojz pripravljal pot v Mostar, kajti on je bil nekaj let pred vami tam v vojski. Je bil 32-letnik, vi ste pa 37, ne? Ja, ja. Ja. Mostar je zelo blizu Medžugorja. Vi ste eden najbolj poznanih poznavalcev Marijinih prikazovanj po svetu. Gospod Nadrah, Marija vam je tudi bila vse skozi zelo blizu. Zakaj? Je to zaradi vašega reda cistercijanskega ali kako? Ja, tudi naš red je vse skozi Marijo častil. Že sveti Bernard kot glavni cistercijan je zelo bil marijansko usmerjen, pa že pred njim vsi cistercijani, tako so tudi vse cerkve posvečene Mariji, ki so jih recimo cistercijani zgradili, pa tudi oltarje druge so imeli pač Marijine. Sveti Bernard je tudi pisal o Mariji, imamo nekaj tega tudi prevedenega v slovenščino.
Vi ste bili tudi zelo, bom rekel, široki, odprti, čeprav še cerkev uradno ni priznala Marijinih prikazovanj v Medžugorju, tudi še niso bila nekako dovoljena uradna romanja strani cerkve, da bi jih organizirali duhovniki, denimo, kar je sedaj seveda že dovoljeno nekaj let. Ampak vi ste že gostili medžugorsko vitkinjo Marijo Pavlović Luneti v vašem stiškem samostanu. Da, to je bilo, no, saj to ni bilo nič narobe, tudi strani cerkve, da mi smo sprejemali vsakega, torej, ker naš red je zelo poudarjal in poudarja gostoljubnost. In takrat, čeprav ni bilo nič javljeno posebej, so se nekako ljudje sami med seboj pomenili o tem obisku in tako je bila cerkev polna, je pri tistem obisku. Takrat je tudi Marija Pavlović imela videnje, kjer je tudi bila Slovenija omenjena. Pomembno sporočilo je takrat dobila od nebeške matere, ne? Ja. To je bila ena prvih skupin, ki se je posvetila Marijinemu in Jezusovemu srcu, o čemer bova še spregovorila v nadaljevanju. In Marija je dejala: ne vam, ne vašim otrokom, ne vaših otrokom ne bo nikoli žal, da ste se posvetili, ne? Ja, vidim, da veliko veste. Tega se spomnim, bil sem namreč zraven, sem imel to milost. Ja. To je bila zelo pomembna stvar. Ja. Kaj pa, gospod Nadrah, v času druge svetovne vojne je bila velika preizkušnja tudi za vaš cistercijanski samostan. Tudi odpeljali so vaše patre in jih zaprli, kaj ne? Ja, že med vojno je bilo težko, ker je bil samostan dvakrat bombardiran. Bilo je nekaj žrtev tudi. Če vzamemo vse skupaj med vojno in po vojni, je 8 bilo ubitih, bodi si bratov, bodi si patrov. In eden je med njimi tudi procesu zablaženega. Za katerega brata gre, ki je v procesu za Za patra blaženje? Placida. Placida. Ja, njegov brat je bil pater Maver, ki je pravzaprav tudi bil priča, ko so njegov grob skupaj je bilo 23 takrat pobitih blizu Ribnice. In v Grčaricah, tam v gozdu. In ko so drugo leto, to je bilo 43. leta, ko so drugo leto izkopavali, je bil pater Maver in njegova sestra sta bila pri izkopavanju. Tam Najdena. sta videla, ker šlo je za to, da prekopljajo vsa ta trupla. Ker je bilo takrat toliko mirno, da se je to dalo. Pater Maver je videl, da je imel kolar, da je bil še precej, da je bil mučen, se je videlo, pa potem ustreljen, da je imel kolar okrog vratu in pa rožni venec okrog vratu. Tudi je hotel verjetno to rožni venec ohraniti, zato se ga je dal okrog vratu in tudi znamenje, da je molil rožni venec. Bil je pokopan na ribniškem pokopališču, potem prekopan. Zdaj je v procesu za blaženje. Med drugimi skupaj teče proces. Znano je, da je pred drugo svetovno vojno bilo v stiškem samostanu več deset bratov. Menda okoli 50-60, če ne? Ja, to je bilo, da je bila recimo zlata doba za stiški samostan. Je bilo tudi drugod po drugih samostanih veliko poklicev,
po vojni pa so bile težave s poklici. Okrog 20 jih je bilo zunaj, nekateri so se vrnili, nekateri so bili, kot sem rekel, 8 je bilo pobitih. Koliko vas je danes v Stiškem samostanu? Danes nas je samo 10. Ja. Ampak zdaj bosta dva kmalo začela noviciat. Upajmo, da bodo zopet se čase izboljšali. No, prej ste nam začeli govoriti o tem, da ste se odločili najprej za ljubljansko bogoslovje, torej, da bi bili škofijski duhovnik, po nekaj letih pa ste se preusmerili in odšli v cistercijansko opatijo v Stično. Ne? Da. Nekako me je pač uleklo v duhovniški stan, ne pa, čeprav je bila Stična blizu, bi takrat to ni bilo blizu, da bi stopil k cistercijanom, zato sem bil 3 leta, 3 letnike sem končal v Ljubljani na teološki fakulteti. Potem pa, takrat je, moram reči, mi je bil Kristus zelo blizu, sem molil križev pot pogosto. In kakor je bila težka odločitev za duhovništvo, je bila pravzaprav lahka za redovniški stan. Eden od patrov je rekel, Stiški samostan bo propadel. In takrat mi je prišlo na posebna milost, zakaj pa ti ne bi stopil? Ne, in sem se v trenutku odločil. Zato sem potem opato povedal to. Ne, takrat so še drugi, takrat je bilo res neka pomlad zopet za... In takrat sta dva brata, Novaka, tisto leto se odločila, pa še en drugi pater, ki je zdaj škofijski duhovnik, pa jaz in smo skupaj imeli noviciat. Brat je, Novakov brat, tak je bil za menoj opat, njegov brat je pozneje delo noviciat, ja. Po vojski ste potem nadaljevali s študijem teologije, diplomirali na Ljubljanski teološki fakulteti. Da. Ampak takrat niste šli že službovati kot duhovnik, ampak ste študirali še naprej, ne? Ja, takrat sem, kolikor sem bil doma, eno leto sem, lahko rečem, intenzivno delal kot kaplan na Stiški župniji. Že opat Avguštin mi je rekel, da bi študiral za doktorat tudi. Potem sem vprašal opata Rafaela, kaj misli, je rekel, odloči se sam. In takrat sem potem pač pri profesorju Starletu študiral naprej, delal diplomo najprej, prvo diplomo, potem pa doktorsko diplomo pri njem in takrat je bil še tudi poseben izpit. In eno leto sem še v Rim, sem bil pač pri cistercijanih, sem stanoval na Sant'Anselmu pa Gregorjani sem pa hodil k predavanjem. Ne da bi bilo to za izpite, ampak nekako za širšo razgledanost. Tako mi je ta letnik zelo koristil. Vi ste potem, ko ste doktorirali, postali honorarni predavatelj na teološki fakulteti v Ljubljani. Ja, profesor Strle, sedanji, ki se po postopku zablaženega, me je forsiral, da bi bil njegov naslednik oziroma predavatelj na teološki fakulteti. In tako sva zelo lepo sodelovala. Jaz sem pa že začel torej predavanja vse skozi, potem tudi
skripta pripravljal, vendar ko sem bil izvoljen za opata, so samostalno in smatrali, da je dobro, ker je pač toliko delal samostalno, da ne bi bil še naprej predavatelj. In tako sem samo 14 let bil predavatelj na teološki fakulteti. Doktorirali ste torej pri zelo znamenitem profesorju Sterletu, za katerega teče tudi že kar nekaj časa postopek za blaženega. Ja, postopek je že v Rimu zdaj. Ja. Tako je. Mi je zelo pomagal. Tudi, ko sem delal pač doktorsko nalogo, sem sproti dajal pregled, mi je vsako vejco popravil, tako je bil zelo natančen. Pa tudi to je bilo zelo vzgojno. Ja, sem se navadil pisanja, tako snov je bila iz cerkvene ljudske pesmarice, teološka vsebina, motivi teološki, to iz drobne knjižice sem napisal obsežno delo, potem za natisk je ni bilo potrebno vse natisniti, ampak takrat sem poskrbel, v ljudsko pravico sem dal besedilo, in že po novi osvoboditvi je prišel eden iz ljudske pravice in je rekel, kako je takrat bilo, da so zelo razmišljali, ali bi mojo disertacijo natisnili ali ne, ker so imeli tako metodo, nimamo papirja. To je bil izgovor. In takrat verske stvari niso tiskali. In to je bila, ker so bile tudi veliko številk notri, nič političnega, so se končno odločili in so knjigo natisnili. Ja. To je bilo področje dogmatične teologije, ne? Da, da. Pa vendar liturgično področje, ne? Ja, to je bilo dogmatično liturgično, ker je bilo veliko tega, kaj bi lahko od cerkvenih ljudskih pesmi uporabili v liturgiji. Je to ravno bilo v tem času, ko je po koncilu, ko je bila možnost, da se cerkvene ljudske pesmi, sploh cerkvene pesmi uporabijo tudi v liturgiji. To je bilo, zato sem takrat dal 1000 izvodov natisniti in je to kmalu pošlo, so duhovniki vzeli to radi. Tako ste potem vi le nekaj let bili profesor, predavatelj na teološki fakulteti v Ljubljani, potem pa ste se odločili in ostali v stiškem samostanu, ko ste postali opat, ne? Ja, tudi ko sem, ja, v stiškem samostanu sem itak bil od novicijata naprej. Naprej, ja. Samo da sem po 3 letih, ko sem stopil samostan, 1 leto novicijat delal, potem sem takoj šel 4., 5., 6. letnik. Bil sem posvečen po 6. letniku, ker je bilo potrebno, da sem prej slovesne zaobljube delal ali večne zaobljube. Naredili so prošnjo v Rim, da so mi pol leta podarili, da sem pol leta prej lahko delal večne zaobljube. In po večnih zaobljubah šele sem lahko bil posvečen diakona in potem sem prejel mašniško posvečenje. Vaša nova sveta maša je potekala v precej skromnih razmerah, glede na to, kako potekajo na veliko nove maše, ne? Kako velika slavja, zunanja se pripravijo za tako priložnost. Vi ste praznovali za samostanskimi zidovi. Da, pač v cerkvi.
pa v križni hodniku. Križni hodnik je velik, ne, in tako so bile klopi. In, tako da je bilo mogoče bolj skromno kot kje druge, ampak tudi lepo v redu. Ja. Okoli 27 let ste potem bili izvoljeni za opata cistercijanske opatije v Stični. Torej vodili to bratstvo v Sloveniji. Kako se pravzaprav izbira opata in kako izgleda ta služba predstojnika? Je vendarle nekaj posebnega. Pride tudi ljubljanski škof, da vam da blagoslov in ne vem kaj, ne? Ja. Zvolitev za opata je pač zelo demokratična. Vsi, ki imajo slovesne volitve, slovesne zaobljube, volijo, imajo pravico voliti, volitve so tajne. Pride lahko škof, lahko redovni predstojnik višji ali celo generalni opat, ki predseduje volitvam in potrdi volitve. Tudi potem eno so volitve, drugo je potem opatski blagoslov, nekaj podobnega, kot je pri škofovskem posvečenju. Obred je precej podoben. Ja. In to je ljubljanski škof Jožef Pogačnik izvršil oboje. Je bil pri volitvah predsednik in je bil tudi tisti, ki je podelil blagoslov. Tako se tega s hvaležnostjo spominjam. No, ko sem sam prvič videl vas kot opata v tako rekoč škofovski opravi z mitro, palico, pastoralom in tako naprej, sem bil začuden. Ne? Bilo je neko srečanje, mislim, neka slovesnost, velika cerkvena, kjer ste vi bili med škofi, kot škof. Kako je to mogoče? Kaj to pomeni? Zakaj pri vas opat še nosi mitro in palico? Ja, to imajo ti starejši redovi. To so benediktinci, cistercijani. To je tako v tradiciji skozi se ohranilo in se sedaj še nadaljuje. In tudi pri vašem zadnjem opatu vidim, da je bilo navzočih veliko škofov, ne? Ja, to je opat povabi in kdor od škofov more priti, pride. So bili, kdor ni kaj pobliže poznan s temi razmerami, misli, da so vsi škofje, pa so bili opati tudi. Opati tudi vmes, ne? Ki so imeli mitre. Iz drugih opatij. Ja, je iz drugih opatij, ja. Vaša opatija? Ker je pri nas je tako, da smo v kongregaciji združeni. To je mednarodna kongregacija Mererau ob Bodenskem jezeru. V Avstriji. Tam je opat prezes, rečemo, opat predsednik. In tisti je opat je vsega tega področja so bili povabljeni, kdor je mogel, je prišel, pa še kakšen drugi. Lepo, ja. Lepo. Katere so glavne značilnosti vaše karizme cistercijanov? Vemo, da izhajate iz benediktinskega reda, ja, ne? Ja. Imate menda ista pravila celo, ne? Ja, to je pravilo svetega Benedikta. To tega se držimo kolikor toliko, so pa stvari, ki so pač na čas vezane in druge, ki se še danes izvajajo. V tem smo podobni benediktincem. Naše področje je različno, področje dejavnosti. Nekateri samostani imajo več župni, kot zlasti avstrijski samostani, nekateri so bolj kontemplativni, tako je, nekateri imajo šolstvo, tudi fakultete imajo,
recimo na Mačarskem, pa preneseno je bilo zdaj v Ameriko. Drugače pa je poudarjeno tudi Marijino čaščenje, več liturgije, torej imamo več molitve, več recimo psalmov, še enkrat več, kot imajo škofijski duhovniki, berilo tudi tretji nokturn, kot rečemo, česar nimajo škofijski duhovniki. Tako da je naše molitveno življenje 4 do 5 ur na dan. Na dan. Ja. Še ohranjate tudi koralno petje? Ja, to tudi, ja. Tudi? To tudi. Zdaj sedanji opat je sam zelo navdušen za koralno petje, igra na, tudi na... Klaviature? Ja, pač na... tako da je zelo napredovalo koralno petje, čeprav nas je malo in čeprav nismo vsi pevci, ne? Ja. Tako da pač naredimo, kolikor moremo. Več vaj imamo za koralno petje. Pater Nadrah, kako poteka en dan, običajen dan v cistercijanski opatiji? Kdaj menihi ustanete, s čim začnete novi dan in kako potem poteka do večera, ko greste spet v posteljo? Ustanemo, kolikor časa potrebujemo, da nekaj prej pridemo v cerkev. V cerkvi se začne ob 5 molitev in je to traja do, če vzamemo še konventno mašo, in potem še prvo molitveno uro, je to do nekako do 7:30. Od 5 do 7:30. Vmes je vsaj nekoliko meditacije ali duhovnega branja pred mašo, da je to priprava na mašno daritev. Potem je zajtrk, še prej gremo v rečemo kapiteljsko dvorano ali kapitelj, kjer se spominjamo naših pokojnih vseh 850-70 let. Tisti, ki so umrli na tisti dan, zanje molimo. Potem se dogovorimo glede dela čez dan in potem gremo na zajtrk. Po zajtrk je delo, kakor je kdo zaposlitev ali je skupno zaposlitev. Sedanji gospod opat zelo poudarja tudi ročno delo, tako tudi obdelujemo vrt in nekaj zemlje. Potem je pred kosilom je molitev, srednja dnevna molitvena ura, po kosilu zopet rečemo nona, popoldanska molitvena ura, potem je zopet delo, tudi možno nekaj počitka, potem je 17:30 so večernice, ob 18:00 je večerja, potem ob 20:00 sklepna molitvena ura, vmes je nekaj prostega, tako da je dan tako razporejen, da je možno, da ima človek 7 počitka tudi po noči. Nekako tako, ja, da se da vzdržati. Ja. Ja, povedali ste mi, da vstajate že ob 4 zjutraj. Ja, tako ni potrebno. Jaz sem bolj počasen, zato rabim več časa, ker imam malo težav zdaj zdravstvenih. Drugače pa nekateri ob 16:30 stanejo ali še nekoliko pozneje. Torej važno je, da pravi čas pridejo v cerkev. Ja. Vsak brat ima tudi kakšne posebne darove. Vi ste nam že omenili, kako vas je nekako vzgajal in na to pripravljal vaš profesor Strle, da vam je
pregledoval vaša besedila, ki ste jih pisali in popravljal, ne? Vi ste postali eden najbolj pomembnih, najbolj znanih duhovnih piscev v naši slovenski katoliški cerkvi. Izdali ste 40-50 knjig in knjižic z duhovno vsebino na temo Kristusa, Marije, poklicev, duhovnih poklicev, redovnega življenja, zakramentov in tako naprej. Med vami pa so tudi bratje z drugimi karizmami, ne? Imeli ste denimo patra Simona Ašiča, znanega zeliščarja, potem ste imeli enega, mislim, da je bil celo akademski slikar, ne? Da, patr Simon Ašič je gotovo najbolj poznan cistercijan v Sloveniji, še zdaj, ko je že dolgo po njegovi smrti, je njegovo ime poznano, upoštevajo njegova navodila glede domačih zdravil. Pater Gabriel je bil pa akademski slikar, je tudi okrog 400 slik naslikal. Ja. Tako je obasta. Gotovo patra Simona Ašiča nihče ne prekosi glede poznanosti. On je bil tudi prior v vašem samostanu, ne? Da, je bil prior pri treh opatih. To pomeni nekako... To je opatov pomočnik. Pomočnik. Ja. In tudi namestnik, da nimo, če ni opata doma. Namestnik, ja, če ni opata, namestnik, ja. Seveda. Da je bil pater Simon bil že za opata Avguština. Takrat, ko je šlo za to, ali gre čez mejo, 45. leta, mu je opat rekel, saj vi nimate nič takega, da bi se morali bati, ostanite doma. Ni zapovedal, ampak je potem pater Simon ostal doma. In posledica tega, ker je bil tudi župnik, pa je kdaj kaj rekel, kar so naročeni poslušalci dali naprej. Morda so razumeli, da je kaj proti komunistom rekel in je bil zaprt. Je bil zaprt potem. Več let, skupaj več let zapora. Ja, je tudi z drugimi duhovniki bil skupaj zaprt in so takrat marsikaj tudi delali, gradili stavbe in podobno. Več kot 27 let ste bili opat cistercijanske opatije v Stični. Obenem pa ste, tudi potem, ko ste končali s to službo, še ostali magister novincev, voditelj doma duhovnih vaj pri vas, ne? Bernardove družine, urednik mesečnika v materini šoli, ter več knjižnih zbirk, Bernardova knjižnica, Nauči nas moliti in v šoli najsvetejših src. Vidim, da vse to zelo dobro poznate, bolj kot jaz. Da, opatska služba je bila nekoliko več kot 27 let. Potem sem se opatske službe odpovedal, kot so bila pravila takrat in potem so izvolili novega opata Janeza Novaka, ki je bil potem za menoj do 75. leta starosti in sedaj je že nekaj let novi opat. Tako gre pač življenje naprej, starejši se pripravljamo za odhod in mlajši prihajajo. Drugače, seveda so bile potrebe različne, sem bil tudi magister novincev. Je bilo pa tako, se jih je precej prišlo v samostan, so malo poskusili, življenje pa so odšli. Približno ena tretjina je ostala v samostanu, dve tretjini pa sta odšli. To je čiščenje, ki je nekako normalno. Danes se mladi zelo težko odločijo za vse življenje. Tako je tudi posledica te mentalitete, tudi
to, kar je, pač tudi v drugih ustanovah. Tudi v semenišču je tako. Že ste omenili tudi odprtost vašega samostana, gostoljubje, ki ga gojite. Vaš samostan je zmeraj bil tudi nekako zatočišče za starejše duhovnike, pa za kakšne posebneže, morda v slovenski katoliški cerkvi, ne? Ja, tudi vse to je bilo. Čeprav se je marsikdaj pokazalo, da nismo dosegli tistega, kar so nekateri hoteli. Zlasti tisti, ki so imeli razne težave glede pijače, glede mamil in podobno. Mi nismo bili pač za to pripravljeni. Da bi izvajali kakšne terapije z njimi, ja, ne? Ja, tako da so. Pač nekateri so pozneje uspeli, ko so šli posebne ustanove, da so se pozdravili. Vendar je bil to neki prehodni čas zanje pri vas, ne? Ja, duhovniki pa so nekateri, zmeraj skoraj je bil kakšen od duhovnikov, ki je nekako mu je ustrezalo to naše okolje, tudi so hodili k našim molitvam, čeprav so bile zgodne, tudi o 5 zjutraj so prihajali in to je bilo neka zatočišče. Tudi, lahko rečemo, tudi v pomoč škofom, ki so imeli včasih zadrege, kam koga dati in je bilo pri nas zatočišče za nje. Kot opat niste imeli le veliko dela z organizacijo, vodenjem vaše skupnosti cistercijanske, ampak ste se morali ukvarjati tudi z vračanjem premoženja denimo, ki je bilo nacionalizirano, vaš samostan, ne, velik del? Ja, to so bili še težki časi z ozirom na to, ker tudi, no rečem, nisem bil nikoli zaprt. So moji predniki so bili, tudi opat Rafael je bil zaprt. Takrat pa je že to bilo po 45. letu neka odjuga. Čeprav sem bil na zaslišanju, to pa tam vendar ni bilo tako hudo. Je bilo pa potrebno torej dobivati nazaj premoženje, najprej stavbe. To je trajalo kar leta in leta. Večkrat rečem, s pomočjo zemeljskih in nebeških advokatov smo uspeli. Ja, tako da je potem smo tudi te prostore porabili za dva namena, bodi se za Dom duhovnih vaj ali pa za krščanski muzej, muzej krščanstva na Slovenskem. Je bilo veliko dela tudi z obnovami, verjetno, ne? Oboje obnoviti, to je bilo zelo zapuščeno. Prej je bila tu gimnazija, saj sem tudi jaz hodil v te prostore v gimnazijo, vendar so bile še rane od vojne. Je bilo treba, smo imeli ekipe po celo poletje, ki so obnavljale dolga leta samostan, tako da smo prišli okrog. Čudim se in čudež je to, da ste vi uspeli nam zapustiti, napisati toliko čudovite, globoke duhovne vsebine v tolikih knjigah, knjižicah, ki ste jih izdali, da omenim morda samo zadnjih let, ko ste napisali 6 knjižic o Fatimi pred prihodom kipa Fatimske Marije Romarice v Slovenijo in tudi pomembno knjigo o Fatimi, morda najboljšo, ki jo sploh imamo pri nas, mislim, da boljše ni, Okno upanja. Ja, velik pripomoček je bil računalnik. Ravno v tistem času je bil izumljen in jaz sem ga porabil. Porabil vsak čas, vsak prosti čas. In tako za vztrajnostjo se lahko veliko naredi.
nekako, dokler sem bil profesor, mi je profesorska služba narekovala, o čem naj pišem. Najobsežnejša knjiga je takrat nastala, Odrešenik Jezus Kristus. So rekli, to je najobsežnejša teološka knjiga, bila takrat. Ne. Čudovito, čestitke. Ja. Drugače, pozneje pa Fatima, ravno ta obisk Marije Romarice. Marija Romarica je bila štirikrat v Sloveniji najbolj obsežen, krati, ko je bila slovensko-hrvatsko srečanje pri nas v Stični. Drugače pa so bila ta potovanje Marije Romarice po Sloveniji. Enkrat je bilo v Stični za 10 dni. Takrat so po škofije prihajali v Stično. In vse to je narekovalo tudi, ker je treba imeti v rokah nekaj, ne, da se seznaniš pisanje o tem. Zelo poljudne so te drobne knjižice, ki so nastajale. Potem tudi 2 knjižice o rožnem vencu, ki je tudi povezan s Fatimo. Potem vrtnice, ki smo začeli z vrtnicami. To je združenje posvečenih Jezusovemu in Marijinemu srcu. 15 let sem bil nekako zadolžen kot voditelj, kot predsednik tega. In tako je to narekovalo, da sem tudi to organiziral. Vrtnice še zdaj izdajamo, takrat so škofje računali, da bomo mi skrbeli, torej to združenje, ki je od škofov potrjeno. Za šmarice so oni skrbeli oziroma organizirali, da kdo skrbi za nje, za vrtnice pa jim ni treba. Tako do zdaj smo za to skrbeli, pa sploh za drugo literaturo o Jezusovem in Marijinem srcu. Posvečenje, pripravo na posvetitev, 5 prvih sobot, vse to. Torej, povezano s Fatimo smo vse to poudarjali. Jaz sem pisal o posameznih vidcih, ob stoletnicah, pisal tudi o... Eno je, kar je najbolj obsežno v tej knjigi o Fatimi, ki nekako povzema vse, kar je bilo dostopno. Literatura sem se povzel iz tega časa, tudi te zadnje knjižice, ki jih je sestra Lucija že na starost izdala kot spomine. Ne samo tiste spomine, ki jih je prej, ampak tudi druge knjižice, ki jih je izdala. In tudi potem tudi o tretji fatinski skrivnosti, ki so nekateri so govorili o četrti, ampak je tudi sama poudarila, da je vse razkrito zdaj, kar je bilo o Fatimi. Marija je v Međugorju vidcem dejala, da bo tu v Međugorju dokončala to, kar je začela v Fatimi. Zakaj ste se vi tako zelo posvetili tej tematiki Fatime? Zakaj je fatimsko prikazovanje tako pomembno tudi za današnji svet? Ja, fatimska vsebina je pravzaprav najgloblja. Če vzamemo, so kratke besede, ampak zelo globoke. Je cela teologija notri. In je povezana s svetovno zgodovino, je druga svetovna vojna tu, so te napovedi in najbolj preroško razodetje. Tudi še Marijino brezmarežno srce bo zmagalo, tu še tega recimo se je papež sveti Janez Pavel drugi veselil in tudi papeži so zelo naklonjeni Fatimi, so bili v Fatimi.
Tako, tisti, ki še niso bili, so bili že naklonjeni. Pi 12, recimo. Nam lahko razkrijete, kaj pomeni ta Marijina napoved, da bo tukaj v Medžugorju zaključila, kar je začela v Fatimi. Napoveduje namreč zmago njenega brezmadežnega srca. Kaj to pomeni, zmaga Marijinega brezmadežnega srca, ki se pričakuje? Eno je, kar je sestra Lucija razložila, je ta zunanja zmaga, je, da je Rusija se spreobrnila, da je pač komunizem bil odpravljen, ne, čeprav je dobro so ostali v svoji veri, kar je tudi sestra Lucija potrdila. Zdaj gre pa še za notranjo zmago, za zmago Božjega kraljestva. V srcih ljudi. Da, to čeprav lahko ostanejo različne oblike krščanstva, vendar čakamo še to zmago. In zdaj tudi vprašanje te skrivnosti, ki so povezane z Medžugorjem, bodo najbolj še marsikaj razkrile. To še pričakujemo. In do te zmage Marijinega brezmadežnega srca v svetu in v srcih naj bi veliko ali pa največ pripomogli s tem, da se posvetimo njenemu in Jezusovemu srcu. Da se posvetimo, pa zlasti, da živimo iz tega. To je tako, ni samo enkratno dejanje, ampak je življenje iz tega. Ne? Vsak dan. Ja, vsak dan, življenje vsak dan, zato je zelo koristno. Vsak dan tudi z besedilom obnoviti posvetitev, da nas to spomni, eno je spomni, drugo pa tudi dajem, posreduje milost, ne, da to lahko živimo. Ljudje smo krhka, slabotna bitja, potrebujemo vedno novih spodbud. Naj se še malo vrnem k vaši cistercijanski opatiji. Zanimivo je, da je ravno v vašem času vašega opatovanja, da tako rečem, v stični, postala stična tudi nekako duhovno središče, zbirališče mladih vsako leto, mladih katoličanov. Do 10 000 jih je bilo menda največ, ki so se zbrali na stični mladih, ne? Da, to je posebna Božja milost, ne, da se je to zgodilo. Nimam zasluge, to jaz, ampak to je Bog tako poskrbel, da so bili tudi sodelavci, ki so znali mladino privabiti. In čas je dozorel, da se je to zgodilo in da to traja. So že poskušali kako drugače, ampak se je zmeraj pokazalo, da je stično zelo primeren kraj za to zbiranje. Na eni strani je to duhovno središče, kot je samostan, čeprav smo bolj skromni, je pa na drugi strani tudi veliko prostora, da se lahko vse te dejavnosti izvršijo na tem področju. Pater Anton Nadrah, čeprav ste toliko desetletij tako plodovito ustvarjali na duhovnem področju za samostanskimi zidovi, ste vendar ostali izjemno odprti tudi za vašo okolico, okoli samostana, kaj se je tam dogajalo. Namreč bili ste eden od ustanoviteljev ali pa soustanoviteljev, pobudnikov za novo župnijo Ivančna Gorica, kjer se je potem zgradila tudi nova cerkev, in ostali ste zelo povezani tudi z lokalno skupnostjo, s tamkajšnjo občino. Namreč župan občine je še pred nekaj leti, mislim, da v vaši 80-letnici, povedal, da brez vašega posluha in občutka za to okolico tudi občina ne bi bila tako razvita, kot je danes.
Tako da imate velike zasluge tudi tam, saj so vas imenovali tudi za častnega občana, ne? Kar je najvišje priznanje te občine. Ja, bilo je to nekako normalno in po naravi nimam težav, ko gre za stike z drugimi, ne, tako tudi sem bil vedno odprt za različne dejavnosti, tudi z občino so bili lepi odnosi, smo skušali iti na roko, oni pa nam, tako je bilo lepo sodelovanje, tudi se je pokazalo pravzaprav turo, lahko rečemo, da je Božja previdnost, da so nam tudi iz inozemstva pomagali najprej pri obnavljanju samostana, pozneje pa tudi pri stikih, tako recimo iz Nemčije so bili lepi odnosi, tako da so zdaj občine, Ivanška občina pa Hiršajt v Nemčiji pobrateni. In zmeraj je bilo rečeno, v stični se je vse začelo. Tako gotovo je bil tu začetek, potem so pa drugi zagrabili, da je šlo lepo naprej. Ja. Lepo. Ko ste bili stari 80 let, to je bilo pred nekaj leti, vam je tudi sveti oče Frančišek poslal iz Vatikana posebno listino ob vašem jubileju kot njegovo osebno čestitko, ne? Da, tudi teh čestitk je bilo tudi kar nekaj. Ja. Mislim, tudi da odličje svetega Cirila in metoda sem tudi dobil. Ja. To je pa najvišje priznanje Slovenske katoliške cerkve, ne? Da. Za vaše življenjsko delo. Iskreno vam čestitamo, gospod Nadrah, za vse ustvarjeno, kar ste do danes uspeli. Rad bi še govoril z vami, vendar najin čas za pogovor se je že iztekel, tako hitro gre to pri nas. Tako da vam želimo, da bi ostali kolikor se da še pri močeh, pri zdravju in da bi lahko še kaj ustvarili, kajti časi so zelo turbulentni in še potrebujemo takšne modre ljudi, kot ste vi, v naši cerkvi in v našem narodu. No, če sem modr ali ne, drugi presojajo. Drugače, kolikor se bo dalo, bom še delal, ker to je področje Bernardove družine. Potem sodelujem še pri združenju posvečenih Jezusovem in Marijinemu srcu. Imam še kakšne duhovne vaje, duhovne nagovore. Drugače pa seveda proti večeru gre in dan se je že nagnil. To je vse v Božjih rokah, ne? Da, vsi da. Pravzaprav smo stari ali mladi, smo vsak trenutek v Božji roki, ne? Da. Da bi nam bila naklonjena in usmiljena še naprej, želim vam še posebej in res najlepša hvala, da ste se tako potrudili in žrtvovali, da ste prišli iz Stične k nam v Maribor, da sva lahko naredila ta pogovor. Hvala lepo vsem. Ja. Hvala. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za poslušanje.